Eden od razlogov, da se država izogiba svoji odgovornosti, je tudi neenotnost med romskimi organizacijami. Predsednica Komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti Tamara Vonta meni, da bodo morali tudi Romi stopiti skupaj in določiti enega pooblaščenega sogovornika, ki bo recimo komuniciral z vlado in sem, da se bodo te stvari začele resnično reševati v malo večjih korakih, kot se sedaj. Posebna komisija je leta 2006 podpisala bivanske razmere Romov po Sloveniji. 4 leta pozneje je vlada sprejela nacionalni program za izboljšanje teh razmer, a na državni ravni vse miruje. Mi lahko sedaj kritiziramo eden drugega, ampak to je pač moje mnenje, da so občine tiste, ki pa morajo izkazati interese in potem se bo pač zadeva začela urejevati. Ne gre le za dobro voljo občin, potrebnega je tudi veliko denarja. Krško je v urejanje 4 romskih naselij vložilo 2,5 milijona evrov, pa sta le 2 naselji legalizirani, Kerinov Grm in Drnovo. Občina se bo za napeljavo vodovoda v Drnovo prijavila na državni razpis. Vsekakor bomo poskusili to urejevati tudi z širšo podporo, torej podporo države. V primeru pa, da to ne bi šlo, bomo morali zadevo urediti seveda sami. To nam je tudi prioriteta in to želimo urediti čim prej. Medtem, ko sta ostali 2 naselji, pa seveda teže rešljivi in bo potrebno kar nekaj časa, da jih bomo uredili. Darko Rudeš iz Foruma romskih svetnikov meni, da bi morale bivalne razmere Romov postati del razvojnih načrtov regij, pa ne bi bila težava ne denar, ne kadri, ki bi te programe vodili.